ti si Špela Gliha, delaš make-up, ne? Ja. Sem make-up artist. Točno. Ok, zdaj ti rabiš portfolio. Ok, najprej kliknu na registracijo, pa bomo zbrali zdaj neko domeno zate, ne? Jaz sem zdaj dodal tle full domen. Ja. Ampak zate bo najbrž najbolj ta portfolio, ne? Tako da zdaj damo make-up ali dam make-up artist, ali ti bo bolj make-up.portfolio.si? Make-up.portfolio.si. Make-up, ne? Ja, boljš. Ok, geslo ti bom pol povedal, se bom zdaj kar nekaj zmislil jaz. Dobre. Takole, še tvoj email naslov mi povej samo. Gliha.spela. Spela. Afnamail.com. Tle se zdaj registriramo, ne? Okay. Tako, zdaj registracija je bila uspešna, zdaj tvoj naslov bo makeup.portfolio.si, to je brez www, ne? Ok. Administracija pa makeup.portfolio.si/admin. V redu. To urejaš. Se pravi, če jaz to tako drugi naslov pišem v internet, se bom jaz svojo sprednjo stran urejala, če pa tako prvi naslov, pa drugi video pač. To drugi video, ne? To se pravi, zdaj je to in je prazno, ne, trenutno, ne? Ja. Zdaj, če greva pa na tole, na admin, je pa prijava, ne? Tako da prijavaš se pa z celo tvojo domeno, makeup.portfolio.si, brez http. Tole bo kar skopirala. Zdaj, začasno geslo sem ti dal mkp3, ne? Redo. Ampak to bo pa spremenila na koncu. Jasno. To je zdaj si tok, da je nekaj. Se pravi mkp3, da se prijavim. Prijavljaš. In zdaj imamo tlele kategorije, vsebine, elementi, biblioteke, pa pregled strani. Pregled strani je to, da vidiš, kako ti stran zgleda. Ne? Kategorije je, da si lahko ločiš vsebine glede na kategorije, to so prav slike ali kar koli. Okay. Vsebina je pa za vse, kar boš dodala noter. Tekste, slike, video lahko tudi prijavljaš. Ne vem. To bo to izdate, to zdaj gledaš tvoja administracija. Gre najprej kategorije dodati. Lahko da na enkrat, eno tako. Ko se napiše Fashion, ne? Ja, da. Ok, tlele daš ime, to potem damo pa zaporedje, da bo prvo, ne? Lahko daš zaporedje tako, ne, da če imaš recimo 10 kategorij, da daš od 1 do 10, ne? Sem pa več, ko uriniš kakšno vmes, tako da jaz dam zmer tako 10, 20, 30, 40, ne? Da potem lahko eno vmes urinam med 10 pa 20, recimo i dam 15, ne? Ok, shranim naslednji, pa imaš zaporoke, recimo, lahko poroke. Kaj to lahko spremenjam, ne? Ja, to lahko vse spremenjam. Ja, ok. Ok, poroke bomo dali, da bo to druga kategorija. 20, pa kakšne še? Še kaj to? Tako snemanje, recimo, napišemo, ko vam eno iznemanje. Se pravi, za kakšne video spot, ali kaj tazga? Ja, potem okay. Snemanje, pa to bo recimo tretja, ne? Lahko se pol tako lahko samo vse dodaješ, ne? Ok. Ok, zdaj pa skranje zapri, zdaj imamo tri kategorije. In zdaj, če greš na pregled strani, vidiš, da imaš tle tri kategorije. Aha, ok, to dober. Ok, zdaj pa gremo na vsebine. Po projektih si bom lahko razdelila vse. A ja, pa še kontakt bova dodala, veš? Pa da te morajo kontaktirati, ne? Aha, ja. Ok, bomo dala še kontakt. Pa se poredi v 40. 40 stvar. Takole. Zdaj pa še to shranimo, pa gremo zdaj na vsebine. Zdaj bomo pa začeli dodajati, ne? Se pravi, eno sliko mava, v bistvu bojo zdaj kar neke slike noter dajala, tako da ni prazno, ne? Sem to, da vidiš, kako se ureja. Pa še pa se, ja, se zbrisala, pa pol urejala pa svoje, ne? Okay. Tako da tlejda imam različne tipe vsebin. Imam besedilo, slika, besedilo recimo za kaj sem, kontaktne podatke, take stvari, ja. Če hočeš kaj napisati, kaj več. Slika je, če hočeš samo sliko dodati. Ja, ja večina v to, ne? So več slikic recimo pod eno kategorijo, ne? Da se ti tam pokažejo, ne? Vstavek je recimo, če hočeš vstaviti kakšen video ali pa audio, recimo video iz YouTube ali pa Vimeo, ne? Ok. Audio pa iz kakšnega SoundClouda, recimo, ne? Če poznaš. Ok. Greva najprej sliko. Ok, naslov bomo dala. Jo, kaj sem? To je eno na klopci, ali kaj sedi? Ja. To je v bistvu fashion.
Ja, ok. Recimo. Ne vem, waiting for train, kaj se je. To pa, kaj se bom pojmala malo pregledati vse slike na brede, bom si malo organizirala. Ok. Recimo, waiting for a train, ne? Ko? Ok, recimo. Zdaj pa zgledam sliko, čak sem da najva, kaj sem da odgledam. Makeup. Tale, kakšne mi. Tudi fajn je, da slike preimenuješ, veš? Ja, ne bo to. Waiting for a train. Se bo na internetni strani vidno, ne? Ja, pa mora še make-up noter. Make-up waiting for a train, tako da je še make-up, jaz je vemo. To tudi Google, veš, malo gleda te stvari. Je fajn. Takole, več ima je tudi to, še aktivno. Da se sploh pokaže, izpostavljeno pa pomeni, da se pokaže na vstopni strani tvoje, ne? Imamo daljšo na vstopno stran. Aha, takoj, kad pridejo gor, da vidite. Pa shranimo, pa zdaj pod kjero kategorijo spada, ne? Šele, kad shraniš, ne, potem lahko določiš, kam hočeš, da spada. Ker to, kar lahko rečeš, da spada in pod fashion in pod snemanje, recimo, lahko, ne? Okej. Če je slučajno kakšna kombinirana tako slika. Da nekaj umes. No, to je zdaj fashion, evo. Mi zdaj imamo pod fashion, pa vidiš, da je aktivno, pa je izpostavljeno, ne? Če ni izpostavljeno, je belo, ne, če sem aktivno. Če ni aktivno, če ne aktivno, to se pravi, da se ne sme pokazati na strani, takrat je taka malo rdečkasta. Če pa aktivno in izpostavljeno na vstopni strani, je pa zeleno. To je dobro. Tako je. Evo, zdaj imaš pa sliko že gor. Pregled strani, fashion, če kliknem je v bistvu ta slika, ali pa če sem na vstopni strani, tako ne. Če so očana z interneta kakšne slike, ne, hočeš dati gor, ne. Ja. Če boš videla, da so kakšne dvoje slike, ki je na internetu objavljene, ne, pa jo najdeš. Ja. Lahko samo obiščeš stran, pa najdeš to sliko gor, recimo, sem v tem primeru je tle, ne. Tako, kliknem z desno na njo, kopiraj URL slike, ne, da v bistvu naslov slike dobiš. Mhm. Ker če greš, recimo, pol pogledat, ne, je to URL slike, ne, dobiš samo sliko. Dobim sem sliko, ja, ne, še. V svoje osebine, tlele, dodaš osebino, klikneš tle, da je to slika, tle, kaj zbereš sliko, ne, naravaš, da je na tvojemu računalniku, ampak sem tlele, kaj je file name, noter pastaš link do te slike, klikneš open in bo računalnik sam naložil to sliko tab in jo bo v bistvu, potem, kaj shraniš, jo bo shranil, ne. Čak naslov bo še dala. Fashion slika 2. Aktivno. Shranimo, pa damo, da je v fashion. Ja, zdaj imaš v fashion že dve slike, ne? Če gremo gledati stran, kliknemo na fashion, pa imaš zdaj že dve noc. Ful dober. Vše te so velike slike, ko so pač pred slik, za kaj se gre v bistvu. Je point tvoje delo in ne... Ampak okay, zdaj bom pa tole, čak da tole slika skopiram še. Kopiraj URL slike, ali pa čak ogled slike, mislim, da kar takole kliknem. Pa da bi imel ta link hitro gor, pa ga skopiram. Pa gremo spet na vsebine. Pa tudi slika. Naslov bomo dal fashion 3. Sliko kar pastamo se v to file name. Open, malo počakam, da se naloži. Dobro, to pa, to nam še ne delati, tako pa. Ja, hitro se naredi. Čaki, slika, fashion 3, to imam, aktivno je. Ok, shranim, pa pol, ko shranim, dam še v kategorijo. Fashion, shranim na 3. Pregled strani, fashion ima zdaj že 3 slike. Ja. Ok, kodo. Zdaj, če so malo prevelike, se da to tudi zrihtati, ne. Zdaj, to je mečkan bolj napredno, ne, ampak vsem spet ni tako težko, ne. Favorite imajo vse ti okvirčki, ne, kaj vidiš, ne? Ja. V svojo znako, ne? In jo lahko dobiš tako, da klikneš na, pač z desno klikneš, recimo, na en okvirček. Pregled element, to zdaj v Google Chrome, ne? Okay. Sprav imamo vsebino osnutek. Ja. Sprav to je vsebino osnutek, kles. In ta kles lahko tle damo elementi. Klikneš tle na elemente, dodaš element, rečeš, da se gre za CSS. Oznako, ne vem, bomo rekel moj CSS, da se gre, pač, kakor tle upišeš, ne, imaš neko oznako.
In zdaj bomo dal tale class, pa v klepajih bomo napisali, da hočemo, da je dh width, recimo, da vem, 200 pikselov. Tukaj bom dal sem CSS. Mislim, da imam v dototekah, kak se tem pol pokazal, mora biti oznaka tudi ta prava, ne, da se to pojavi. Aha. Tako. Zato, ka, tlele, ka imam dototeke, ne, tle lahko urejaš svojo predlogo, ne. Klikneš na datoteke, klikneš na predloga in tle vidiš vse te tvoje datotekce, ne, ki so. In a, vse kar imam gor. To, kar si v kategoriji, ne. Ja. To je predloga za tvojo kategorijo. Imaš pa tudi glavno predlogo, ki vse iz nje izhaja, ne. In ta osnova, tle čist na konc kliče element CSS koda, ne. In zaradi tega moram jaz dati oznako CSS, če ne ni dela. Ne moram dati moj CSS, ampak mora biti prav CSS. Zato, kar tele sem notri doda, to, kar jaz tam notu pišem za CSS. Zdaj pa gremo na pregled strani, zdaj pa so mečka, ne vidiš, ne? A, pa res. Zdaj so pa taki. O, pa boljš. So mečka premehne, jih dam malo več, dam na 300, recimo. Ja, na 300, evo. Ja, damo, evo, spet čak elementi, pa CSS, pa da 300. A to pomeni, jaz že v bistvu vse gor, samo tle bom spremenila. Ja, kaj si spremeniš, ne vem, ne? Okay. Imaš tudi za spremembo barv, fontov, ne vem, kar koli lahko spreminjaš v bistvu, ne? Zdaj ti naredim ene dve širine, ne? Lahko ja, prosim, da bi bila ena... Vsebina, osnutek bo po defaultu ti dal na 400, no, da boš imela večje, potem ti jim pa naredil še pol, recimo. Pa ne vem, če sem pol. 200, recimo, da bo tako tešno meh. Ja, tako je. Dam pol ali polovičko? Pol. Podost. Ja. Če pa hočeš nekaj ogromnega, recimo, ne, čez celo, pa bomo dal... Velika? Ja. Velika. Bomo dal pa, ne vem, 600, recimo. Ok. Boš imela 400 po defaultu vse, tiska boš dala, da je razred pol, brez te pike, ne, samo pa OL, bo 200, tiska bo pa velika, bo pa 600. Kje to zdaj napišem jaz, ta pol? V razred. Tle lahko je razred. To je class, po angliško. Jaz sem da tle, pa če mi je razred po slovensko. Tle le, če damo za tole sliko, ne, da je pol. Bo ta mečkana. Bo ta manjša. Ta bo normalna. Oziroma, tale, tele bi mogli dati pol, kaj ni dobra rezolucija. Bomo dal tele pol. Okay. Tele bomo pa dali, da je velika, ne. Zdaj mogli imeti tri različne velikosti slike. No, da vidimo. Čakaj, make up portfolio. Evo, fashion. A veš, tale je 200, tale je 400, tale pa 600, ne? Čakaj, da vidim, če kliknem z desno gor, pa pregled element. Tle se je vsebina osnutek, pa dodo je pol. Tle pa kle se vsebina osnutek, pa velika, ne? In CSS ima pa ta določila, kjer class ima kakšne lastnosti, ne? Lastnosti, ja. Se imam pa tudi tlele, veš, če greš na portfolio, pa na vodila, tle bo imel zmer več stvari, ne? In zdaj imam, ja, tle imam en link uporabne spletne strani in imam tle HTML, CSS, Smarty pa jQuery, recimo, ne? So za osnovo je to čas ok. Da mečkem CSS-a poznaš, pa že, ti že zelo okay. Veliko pomaga, ne? Ki bom šel na Google spetniki iskati, fashion, oziroma make-up za wedding bomo dali. Ok. Za poroke. Čista barbika, lej, kada iz plastike. Tudi, ja, ustance, kako ja, moj nos. Oh, shit. Kopiraj urela slike, bova dala tlele. Zdaj je motor v tvojo vsebine. Dodej, tukaj link, slika, naslov, poročni make-up, ne? Eno, tale se bo zdaj skranila. Damo, da je aktivno. Pa pustimo, da je kar normalna velikost, ne? Ja, da mi je. Oznaka, razred, vse to. Zdaj pa damo še pod kategorijo poroke. To je fajn, ker lahko daš eno sliko v več kategorij, ne? Je pa možno, veš kaj je tudi, ne, da daš več slik pod eno besedilo, recimo, ne. Narediš eno besedilo, damo to v besedilo,
oznako moraš dati za to, da se sploh link naredi, recimo po rocni. Okay. Ker je to link, ne, se izogibiš umnikov pa presledkov. Počrtaj. Pa mora biti te i počrtaj. Ja. To je interni link, ne? Na sami strani. Tako da tlele imaš nek opis, to je opis slike. Če damo 1, 2, 3, da ima več. To je sredina. Tukaj bo pa dalo vsebina takole, pa en odstavk, še malo vsebine, pa še en odstavk, še malo vsebine. Takole rečem. Ja. Evo, zdaj sem dala tole kot vsebino, ne? Zdaj pa bo to pogledala tlele pod poroke. Veš, poročni make-up, to je opis slike. Če kliknem gor, dobim tekst pa sliko zraven. Kot stran, ne? To je zdaj kot svoja stran. makeup.portfolio.si/poročni-makeup. Zaradi tega je ta oznaka, ne? Zaradi tega je tisto, smo tam napisali, okej. Okay. Ja. Brez oznake ti to ne bo delal. Zdaj imamo tri dodatne slike, rečemo, da so to tudi poročne, pa od te punca, ne? Ja. Te slike recimo ne rabeš dajati v nobeno kategorijo, če nočeš, ne, samo tlele daš povezane vsebine, zraven te slike, ki hočeš, da so povezane. Rečeš fashion 3, fashion slika 2, pa fashion waiting for train. Recimo te tri slike hočem dodati zraven. Da so bodo zraven, ja. Ja, in zdaj, če grem na poročni make-up, pa na poroke, pa na to slikico, ne, vidiš, da imam te slikice še zraven. Ne. Grejo vse skupaj. Ja. Pa ker so samo slike, niso linki, vidiš, ne boš na njih klikati, so pač izgleda, kada je galerija slik še zraven. Ja, se to mi je super. V bistvu je to povezava mnogi z mnogimi, ne. Vsebine lahko povežeš, kakor hočeš med sabo, ne. Lahko povežem, ne vem, iz poročnega, fashion, vse te airbrush, ko sem delala. Tako je, v bistvu vse povežeš med sabo. Ja, super, dobro. Zdaj, če to osvežim, pa bom vse iste širine, vidiš, kako je lepo širina tekste je takole. Pa imaš pa lepo tri skupaj, mislim, tri stolpce so na v bistvu zdaj ratali. Veš, kako se lepo poravna, ne? Recimo na kakšnih tabličnih računalnikih ali pa telefonih, se pa skrb zadeva. Veš, imaš pa takole. Ja? Ja. Se to je dober, ja, da se prilagaja v bistvu... Prilagaja se za mobilne, recimo, stvari, ne? Tako da, ja. Le, če razširam na tole, le, kako se bo, kako mora skočiti zdaj takole, ne? Zdaj sta dva stolpca, ne? Če grem še širše, ne, so pa 30 opcij. Če prišel pa še širše, recimo, ko imam tle dva monitorja, ne, se ti pa čisto raztegne. Kukor imaš v bistvu velik monitor, se ti prilagaja. Ja, ful mi je všeč, res ful. Veš, če hočeš ID uporabiti, pomeni, da boš naredila spremembo samo točno za ta kvadrata kot poročnega make-upa. Drugi pa ne bojo, ne? To se pravi, vse druge vsebine bojo imeli še zmer font 16, recimo, ne? To pa tako narediš, da pač to oznako skopiraš, pa greš na CSS. In ID ima pa, klesi, te razredi imajo piko od spredi, ID imajo pa to lojterco, ne? In tako ga označiš. In to pomeni, da hočeš, da je samo točno ta in ta edini okvir, da ima neke svoje lastnosti. Recimo, ne vem. In recimo, če bi jaz hotla, da je ta poroka, ne vem, v rumeni barvi, fashion v zeleni, tako naredim isto ta lojtro, tu kopiram, tisto ja. Ta ID, pa spremenim barvo, pač lahko. Ja, da bo spremenila vzadje, recimo. Background color, damo lojtra, ff8866. Skranimo. Evo. Ful dober. Yes. Kole. Tako. Zdaj, če hočeš pa to slikico pobarvati, ne, pa klikneš na ta element, pa vidiš, da se gre za slika poročni make-up. Res? Ja. A vidiš, kako sem... ID so... Jaz se ID zdaj kopiram. Ja, recimo. Gledam tam pa CSS. Ja. Če hočeš samo lojtro to sliko, ja. Ja, lojtro CSS, pa ti CSS lojtro tu kopirano, pa si spet barvo zberem. Tako je. Pa jedan je jasno. Takole naredimo, bom kar skopiral tale del, če tlele si lahko ta zavihek primeš, pa si narediš malo več prostora. Takole bom tole v bistvu podvojil, pa sem zamenil gor ID od tega lena. Slika make-up, shranim, pa zdaj bo še slika. Takole, evo.
Okay, super. Vse se da ureja. Tudi tekst lahko pobarvaš, ne? Ja? Recimo vsebino poročne make-up, kar tle noc določaš, background je to, pa color, to je pa za tekst. Je pa recimo, hočeš pa, da je čist črn, sem black, napišeš. Te osnovne barve lahko kar z besedo. Besedo. Ja. Zdaj, veš, kaj je tak sivkast zdaj, ne? Zdaj je pa čist black, le, ko sem dobro preč. Se bolj ven stopne. To je za to, kaj hitr celo. Ok, no si to mi je zdaj približno jasno. Mogu to je to, zdaj pa logo. Evo. Prozoren je. Tako. No, zdaj pa ga imamo tlele, pa ga bo dalo zdaj gor. Dalo nov element. Turbo element. Isto, ja. Statični elementi so to. Če dodaš sliko z oznako logo, bo potem to tle gor, ne? Če gremo zdaj sliko zbrat logo. Slika, oznaka je logo, zdaj pa naslov. Naslov bomo dali makeup artist, pa Špela Gliha, ne? Takole. Povezava, damo samo slash, to je koren. Sliko imamo, s hranom. Evo ga, zdaj pa pregled strani. Lej, že tle. Aha, pa res, okej. No, zdaj ga bomo pa malo povečal, ker je malo mečkan, ne? Elementi, pa CSS, zdaj pa tukaj gremo pogledati logo. Pregled element, ali še noter v glavi je logo, ne? V logo to je not pol link, pa sama slika. Veš, link gre na to, kar sva dala, na domov. Sama slika je pa ta datoteke, elementi, logo, Špela Makeup, pika pa na gleda. Ta alt pa title je pa Makeup Artist, Špela Gliha, vidiš. Takole. Zdaj pa greva to spremeniti. Se pravi, logo raba ta ID. Greva v elemente, pa bova tle logo dodala. Pa sem zdaj sve to ločil. Logo, ja, ker to. Logo pa v bistvu image, IMG, to je slika. Slika, ki je not v okvirju logo, pa bomo rekli, da hočemo višino imeti 40 pik. Gremo pogledati stran, pa res 40, ne? Res, pa je predvečje. Ja. Tale logo, vidimo, koliko ima paddinga, ima 10 pik, ne? Če naučimo, da ima toliko lufta od zgor pa od spodi, bomo to tudi popravili. Vidiš logo, ima padding 10, kar tole skupaj postle. Pa spet tam v CSS. Ja. Ampak samo logo zdaj, samo okvirček bova zdaj, ne slikco. Zdaj se prav slikco zvečala, ne? Zato sem mogla dati logo pa IMG. Zdaj bova pa sem logo, pa sam okvir, v bistvu zdaj bova padding zmanjšala na 5 pikacij. Takole, zdaj se mečkam stisnu. Pa mečkam bolj poravno z kategorijo. Prav, ko bom izdala svoj logo, bo pred, bom pol spet lahko to vse urejala. Ja, logo pa zdaj tako zamenaš, da samo greš v elemente. Klikneš na slika, logo. Klikneš izberi datoteko, izbereš drugo datoteko. Pa skranaš. Ok. In se ti bo tle druga datoteka pojavila. Druga slika pokazala, ja. A je še kontakt, greva še kontakt narediti. Tukaj je še en trik, ki ga je fajn vedeti. Tlele bo besedilo vrtila novo. Seveda greva na vsebina, pa dodamo novo vsebino, pa besedilo. Pa naslov bova dala kontakt. To je, kada delaš svojo novo stran, odpiraš, ne? Ja. Povezava ne bo, razred ni, že enkrat smo bomo nad spremljali sliko naravno tle, recimo, in če bo svojo sliko dala tlele, tle lahko svojo sliko daš. A lahko zraven imam. Ja, recimo, ne vem, deva kar tole, ki si jo naredila, kakor da je to tvoja slika, portret. Jaz. Ja, pa si jo pa zamenaš. Tle opisa tudi ne bomo rabili, zato ker bomo direkt na to stran padli, če klikneš gor v navigaciji. Tle lahko pa zdaj Gliha, naslov. Lahko je že tukaj, ko se zdaj piše to, ne? Lahko jaz ne vem, naslov je en font, pa size, ulica je en font. Lahko tle gor spreminjam.
To pa lahko kar tle že delaš, veš, v sami osebini, v sami osebini delaš kako v Wordu tle. No, sej to me zanima, ja, če lahko že tle. Tlele za e-mail recimo, ne? spela.ulika@gmail.com, ne? To še ni link. Če tole označaš, Ctrl-C za copy, pa tle klikneš insert link, tle izbereš, da je e-mail, e-mail adres iz portfolija, recimo. Takole, in zdaj smo naredili link za pošto. Prav, ko bodo oni na spletni strani, bodo direkt vklikani in bodo direkt meni poslali mail. Ja. Karkoli daš tle za kontakt. Vse lahko napisati. Pol rečemo, da je aktivno, drugega pa nič ne rabimo tle zdaj. Ja. Ker če spada pod kategorijo, potem klikneš na kontakt, ne, če zbereš, da spada pod kontakt. Ne, takole. Potem moš klikniti najprej na kategorijo kontakt. Pa še enkrat kontakt. Pa še enkrat kontakt in šele sem prideš, ne. Mi pa hočemo direkt sem pridati, ne, ko klikneš na kontakt. In zdaj, če hočemo direkt sem pridati, moramo padati na vsebina pa kontakt. In bom sem tole skopiral, tale del. Samo tale del hočemo direkt linkati, ne, iz kontakta. In gremo spremeniti samo kategorijo. Kliknem na kontakt. Grem sem, vsebina kontakt in rečem, da je to povezava. Okay. Zdaj, če dam sem kljukca, pomeni, da je to povezava in bo direkt sem skočil. Ne. Če pa ne dam kljukca, ne, potem je pa to, pa gre avtomatično na kategorijo in pokaže mu vse stvari, ki spadajo pod to kategorijo. Ne. Tako bomo pa naredili dejansko samo prevezavo direktno na kontakt. In če tole zdaj shranim, pa dam refresh, kliknem na kontakt, padem direkt sem. Najo, pozdravljala se še video dodati. Tako da bojo zdaj dodala en video iz YouTube-a. Se pravi, greva spet pod vsebine. Ja. Dodamo. Pa vstavek. Gremo na YouTube. Vstavek je za video. Fashion mi je. Greva kar tole, kaj se nekaj ima. Da vidimo, kakšen bude to. Aha. Ja, on kaže, v bistvu. To je super, evo, bo kar tega da. Greš nam na skupna raba. Delaj, tole skopiraš, kopiraj ta tekst, ne, mislim, ta iframe, pogreš pa na svojo stran, pa vstavek tle noter, vstavek, noter pesteš. Tle lahko daš opis, to je video, kako šminkamo. Aktivno, pa naslov, gledajte se, kako šminkamo. Sminkamo. Tole je v bistvu to. Vstavek, shranjamo re. Snemanje, recimo damo pod snemanje to. Pri. In zdaj, če gremo na pregled strani, na snemanje, pa imamo ta video not. No pa res. Ok, to je to. Zaenkrat sva fertik. makeup.portfolio.si Ok. Tako da evo, hvala za tale video. Ja, hvala tebi. Ful, res.